sem zelo nakratko povzel. Poglejte, zakon o verski svobodi je posledica odločbe Ustavnega sodišča. Ustavno sodišče je razveljavilo nekaj členov, ki bi zahtevali popravek 5 členov zakona o verski svobodi. Vlada se očitno ni mogla dogovoriti, osnovni predlagatelj bi bila vlada, njen rok je bil 8. junij letošnjega leta, ampak vlada se ni odločila, da bi ta zakon pripravila. V resnici ga je pripravila, pripravil ga je urad za verske skupnosti, konkretno gospod Gulič, vendar so vlagatelji in podpisniki zakona koalicijski poslanci. Jaz sem že včeraj zelo jasno povedal, da je namen tega zakona, ki popravlja več delov zakona o verski svobodi in posega v njega, kot je to zahtevalo Ustavno sodišče, v ideološkem boju. Namreč, politična levica si vedno predstavlja in na nek način to tudi uspeva, da nam usili kako tako temo, kakršna je tudi ta zakon, zakon o verski svobodi, misleč, kako bo kovala politični kapital. Zato smo jim mi že včeraj zelo jasno povedali, da bomo povedali svoje stališče, da razprav ne nameravamo zavlačevati, da naj zakon sprejmejo tako, kot so si ga zamislili. Tako, kot so si ga zamislili. Včeraj, kar bi posebej želel poudariti, ker vem približno, da me bodo napačno interpretirali, sem povabil tudi ministrico za obrambo na sejo odbora. Ne vem zakaj, zaradi tega, ker vlada, to, kar se jaz spominjam prvič, sploh ni podala mnenja k temu zakonu. Skratka, nismo imeli mnenja, zato sem želel slišati vsaj ministrico za obrambo. Včeraj, poudarjam, sem jo povabil in je odklonila, konkretno je to bil gospod Bogataj, in je odklonil, da bi sodelovali na seji odbora. Zakaj? Gre za vprašanje, da ta zakon, zakon o verski svobodi, posega v zakon o obrambi, ki pa je sprejet z dvotretjinsko večino. Namreč s tem zakonom ne moramo ukinjati določila tistega zakona, ki je sprejet z dvotretjinsko večino. Danes pa, ko smo razpravo nadaljevali, se je pa pokazalo kaj. Na obravnavo zakona k točki je prišla ministrica za obrambo. Poudarjam, prišla je res nepovabljeno, jaz sem jo povabil včeraj, ne danes. Povedala je, da želi nastopiti pred odborom v svojem imenu, da pa ima pooblastilo vlade, da nastopa v svojem imenu. Koalicijski poslanci so najprej želeli preprečiti, da ji dam sploh besedo. Konkretno je gospod Andrevič rekel, da je prišla na diverzantski način. Obstaja posnetki in boste to lahko tudi videli. Zato sem jaz poslovniško stvari zapeljal tako, da sem se sam, kot gospod Sugjati in gospod Naglič, odpovedal besedi, da je lahko besedo dobila ministrica za obrambo. S tem smo spoštovali tudi poslovnik. Ministrica za obrambo je, bom rekel takole, ne bi želel, da jo napačno interpretiram, ker zapisnika magnetograma še ni. Bom pa rekel zelo milo. Ministrica za obrambo je zakon scefrala do poslednjega končka. Povedala je, da ta zakon po njeni oceni niti ni ustavn, da ta zakon posega v zakon o obrambi, da ta zakon praktično spreminja vse tisto, kar je na podlagi prejšnjih zakonov že urejeno in že sprejeto v zakonodaji in utečeno v praksi. Jaz opozarjam, da je to zakonodaja ni sprejela kakšna desna vlada. To organizacijo in delovanje duhovne oskrbe, ta je bila postavljena leta 2002. To je bil gospod Grizold. On je spisal tudi pravilnik o duhovni oskrbi. Torej, poudarjam, mi nismo imeli nič s temi dokumenti, ampak koalicijska večina danes želi s tem zakonom vse tisto odpraviti. In ministrica je zelo jasno povedala, da se uvršča, če bi bil ta zakon sprejet, da se uvrščamo v nek neciviliziran del Evrope. So njene besede. In sam si pa niti ne predstavljam, kako bo šla ministrica za obrambo na sedež NATO, če bi ta zakon veljal. Po mojem je to zelo težko.
Po mojem bo to zelo težko. Posled tega sem jaz dal proceduralni predlog. Ta pa se je glasil takole. Prekinimo sejo odbora, preložimo to točko dnevnega reda na eno od naslednjih sej. Zato, da se bo koalicija lahko uskladila in sprejela neke določbe zakona, ki bodo v skladu z evropskimi normativi, ki bodo v skladu z dvotretjinskim zakonom o obrambi in ki bodo nekako tudi ustavne. Moj predlog je bil, da prekinemo sejo. Ministrica za obrambo je v tem času odšla. Kaj so počeli z njo koalicijski poslanci, ne vem. Preverite. Ko so koalicijski poslanci prišli nazaj, smo o mojem proceduralnem predlogu glasovali. Glasovanje je pokazalo, da so predlog zavrnili. To pomeni, da nadaljujemo danes z obravnavo zakona, ki po mnenju ministrice za obrambo dr. Ilešičeve, ki jo ne moremo, niti ne smemo uvrščati kar desni politični pol, kar smo slišali opaske koalicijskih poslancev, je zavrnjeno vse tisto, kar je ona želela in predlagala. In danes bomo očitno ta ideološki zakon, če smem temu tako reči, sprejeli na odboru, poudarjam brez glasov SDS, ker v tem boju, če se tako reči, ideološkem boju, pač ne bomo sodelovali. Je pa zanimivo, zlasti to, da koalicijska večina prvič želi prepovedati ministrici nastop. Drugič, da ji opozicija omogoči z odpovedovanjem svojih nastopov, da ona sploh lahko nastopi. To je dogajanje, ki ne vem, kako s čimer ga lahko primerjamo. Lahko ga primerjamo z dogajanjem v tej vladi, kjer je res popolno razsulo. Posebej bi želel poudariti to, ker vam bodo verjetno povedali, da sem jo jaz vabil. Jaz sem jo povabil včeraj. Danes je prišla nenapovedano.